Lep pozdrav vsem skupaj še v mojem imenu. V nadaljevanju bi radi predstavili ukrepe za področje gospodarstva. Sicer vsi vemo, v kakšni situaciji se gospodarstvo v Sloveniji danes nahaja in ključna zadeva, kar gospodarstvo danes potrebuje, je zagotoviti normalni tok virov sredstev, kreditov, pomankanje zagotoviti nova naročila in pa zagon novih investicij, ki bodo odpirala nova delovna mesta. Nova delovna mesta so ključ, da se bo gospodarstvo in pa vse ostale zadeve, ki se nam vežejo, zagnalo. V nadaljevanju bi rad predstavil nekaj sistemskih ukrepov, ki bodo lahko te cilje zagotovili. In sicer eden izmed prvih sistemskih ukrepov je priprava velikih državnih projektov za vlaganja, predvsem na področju infrastrukture. Pospešeno in pa učinkovito vlaganje v javno infrastrukturo seveda omogoča ponovno oživitev gospodarstva in pa s tem odpiranje novih delovnih mest. Potrebno je uskladiti zakonodajo na področju javnega naročanja, na področju gradenj, na področju varstva okolja in pa izvedba takšnih projektov, ki bodo omogočile takojšnje črpanje evropskih sredstev. Drugi del sistemskih ukrepov je bil jasen in pa temeljit nacionalni energetski program, ki bi omogočal in da bodo tudi podjetja vedla, v katero smer se potrebno razvijati. Tukaj je zadeva, da mi podpiramo pospešen projekt izgradnje NEK2, nadaljevati in pa dokončati izgradnjo bloka 6 termoelektrarne 6, seveda v prvotnih finančnih okvirih. Učinkovita raba in pa izraba obnovljivih virov, predvsem z področja lesne biomase in pa hidro okolja. Samo uspešen in pa modern, jasno zasnovan energetski program je lahko svetilnik, ki bo lahko omogočil pot nadaljnjem teh podjetij. Potrebno je poenostaviti postopke javnega naročanja in pa zagotoviti transparentno pridobivanje poslov preko javnih naročanj. Tukaj imamo predvsem v mislih, da je potrebno zagotoviti takšne kvote, da se bodo lahko mala in pa srednja podjetja prijavljala na javne razpise. Javne razpise, tisti, ki se bo prijavil, bo potrebno predstaviti tudi lastniško strukturo in pa izbor naj bo temeljil na najbolj gospodarni odločiti najbolj gospodarnem izboru, ne pa na najcenejšem izboru. Danes se pa dogaja to, da je izbran projekt najcenejši ponudnik, potem ga pa sredi projekta se zadeva ostavi in ga ne more dokončati. Vzpostaviti je potrebno sistem za podporo investitorjem od državne do lokalne ravni in pa povečati je potrebno možnost dostopa do širokopasovnega omrežja. Nekaj protikriznih ukrepov še v nadaljevanju. Predvsem je potrebno okrepiti prodajno tržnjske aktivnosti na področju privabljanja neposrednih investicij. Konkurenčnost slovenskega gospodarstva je na nerekordno nizki ravni. Tu je neposredne investicije v Sloveniji dejansko ni. Tu je podjetja iz Slovenije se selijo in tu je investicije v Sloveniji so ene izmed najnižjih v Evropski uniji. Razlogi so pa predvsem sistemske narave, zato tukaj samo sistemski, aktivističen in pa strateško zasnovan pristop bo omogočal večje premike pri privabljanju tujih investicij in pa posledično bolj konkurenčnemu gospodarskemu okolju. Učinkovitejša podpora za internacionalizacijo gospodarstva, tukaj imamo predvsem v mislih podporo večjo malim in pa srednjim velikim podjetjem pri spodbujanju izvoznega poslovanja. Ne glede na to, da Slovenija raste izvoz 10%, sosednje države rastejo 20, 15 ali več. Podpiramo pa v celoti nadaljevanje in pa implementacijo programa Go International, ki ga je pripravila gospodarska zbornica Slovenije. Ključno, da so pa do teh zadev pride, ki so bile naštete, tako protikrizni ukrepi kot pa sistemski ukrepi, je pa seveda, da se zmanjšajo oziroma razbremenijo administrativni ukrepi, administrativna bremena za gospodarstvo, ki so, bi rekel, eni tistih najtrših orehov, za katere se gospodarstvo dela lahko slabo. Ocenjujemo, da je pa potrebno tudi zamrzniti ustanavljanje vseh javnih agencij in pa, bi rekel, ukiniti tiste, ki so nepotrebne. Hvala.